pa gremo na eno kavč koreografijo za vse, ko smo veliko sami. Naprednja stopna, torej advanced level. Rabimo kavč, postlo, karkoli, eno deko, po možnosti tisto, kar imamo najrajši. Deko si postavim na... Mene vseeno v bistvu lahko delate ali na isto stran kot jaz, ali pa ker se učite zrcalno, lahko je pač moja leva, vaša desna in obratno. Ok? Oziroma bom se vmes probala nekoliko obračati, upam, da mi bo ratalo. Svojo deko si dam na svojo levo stran. Pesem je Benjamin Clementine, I Won't Complain. Bom dala magar v opis spodaj, link. Ok. Sedim na robu kavča, nekje približno v sredini. Stopala imam pod zadnico. Sklonjena sem naprej in začnem dvigovati levo roko. Gib začenjam v rami in gre gor na ena, jo stegnem dva. Zdaj gre roka čez tri in obrne. Tri sem tle in štiri. Bom zdaj to roko vrgla daleč naprej. Štiri, da me potegne, padem dol. Zdaj, če nimamo podaljšanega dela, pač padem. Sem, štiri, s tem antitik dvigujem. Pet, šest in sedem. Osem pogledam. Zdaj pa, oba komolca dvignem gor in s tem povzročim krožno gibanje, torej obrnem se v celo telo in to aktivira, v bistvu sproži, da se moja desna noga obrne. Hop, na nad. Zdaj pa vlečem ven dva, in zdaj imam tri, ne vem, lahko dam na čelo, lahko dam in štiri, se odbijam. Gre leve prstki na trebuh. Pet not, šest, sedem in osem, padem dol. Na deko, primam deko. Ja? Se vi si lahko previjate nazaj. In osem, sem tukaj. In zdaj imam, se spustim dol. En, vdih, dva, tri, dvignem levo roko in počakam, štiri, bo šla desna roka pod, spodaj, levo roko okrog, hop, in se zavijam. Ja? Torej, imam en, dva, tri in štiri. Pet, šest, sedem, osem, počakam. Zdaj, če grem vse skupaj, malček hitreje. Ok? Gremo še enkrat. In en, dva, tri in štir. Pet, šest in sedem, osem. Vržem, dva, tri in štir. Pet, šest, sedem in osem. Vdih in dva. Tri in štir, pet, šest, se umirim, sedem, osem. Ta zadnja roka odpre. En, pogledam. Dva, pogledam. Tri in, torej potegnem v desno, tri in. In zdaj v tem momentu sem vržem stran. Štir, čez sebe. Se nežno, nežno uležem in se... kao pokrivam, čuvam, da sem stopala postim od zunaj. Pet, šest, sedem, osem. In se zelo udobno namestim, uležem.
Leva roka se stegne gor, tako da je hrbet dlani naprej. En, dva, tri zaprem, štiri pade dol. Pet, šest počakam, zdaj popolnoma naveličano se obrnem na hrbet. To znamo vsi narediti. Potem moram čuvati, da. Aja, ne, tle še nekaj pomembno. Sem tukaj, grem še enkrat ta del. Od vdiha. En, dva, tri in štiri, pet, šest, sedem in. En, dva, tri in štiri, pet, šest, sedem, osem. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem. Okej. Okay.